Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Danes je prav poseben dan v naši državi, kajti prav na današnji dan vsi zasebni detektivi dajo brezplačne nasvete novim ali pa potencialnim strankam. Zato sem obiskal tudi eno od detektivskih agencij v našem mestu, kjer je seveda velika gneča ta trenutek, ampak ob meni je direktor, gospod Simon. Dobar dan, lepo, da ste si vzeli čas. Ja, in detektiv tudi. Zdaj nismo tako v stanju, da bi zdaj bil direktor pa pošiljil ljudi okrog. V glavnem sam delam. To je strogo zaupen posel. In zanimivo, veliko recimo poveste tudi že samim imenom, tako kot imate vi, detektivska agencija Lisica, ne, ker vemo, aludira na to, da je lisica zelo zvita zver. Ne, in... Lisica, pišem se tako, tak da nima z lisicom. Če vi tak pravite, da je boljše, gužo imamo tak in tak. In tudi danes verjetno še posebej, ne? Pa dobro, gužo, vsaki dan danes pač dajemo... Te brezplačne nasvete, čeprav še enkrat ne povem, nasvet iz prve pač ni nujno, da pač dejansko stanje oriše, ne? Ker nekoga zasledovati oziroma sum upravičiti ali pa povedati, da je sum bil brez veze, ne možete tu v pisarni. Preiskava je potrebna vedno. Ne? In z pojavom socialnih medijev in teh stvari, da zdaj ne uporabljam besed, kaj vse se dogaja, ampak naj vam povem, mi smo začeli z dvema kamerama, pa šestimi aparati, zdaj sem tak že ko fotostudio, ne, toliko moram imeti, da se to nadzira, ker malce že dugo niso več malce, ne, če vam lahko, če lahko tako povem, prenesenem pomenu. Ne je se, ne, mislim, se je, samo se ne je, ne. Ja, razumem, pa vse, če imate delo, gledajte, vi kar vzamite stranko. Ja, res bi prosil, ker zdaj imam tu 5-6 jih zunaj čaka na ta brezplačni na svet, tak da... Ja, dalje! Dobar dan! Ja, dobar dan! Dokument, kak je ne, rabite? Ne, nič ne govorite, samo povedite, ki je problem. Ja, v ženi moj. V ženi? Ja, vsak ima kak problem z ženo, kaj točno mi povedite? Ja, tak je, ob ponedeljkih pa četrtkih ima skupinsko vadbo, neki telovadnici. No, ja, vse to je prav, da pač se tudi razmiga, ne, ali? Ja, tak je, ona ima tote vaje ob 8, pa zdaj ponavadi pred polnočjo je nikoli ni doma. Ja, verjetno gre na kako pijačo, ali kaj, ne? Ja, ne vem, jaz sem v prejšnji ponedeljek pač četrtek šel tja pogledat, pa so 3-3 futbal špijali. Mislim, ni je bilo tam, hočem povedati. A ni ona igrala nogometa? Ne, ni igrala, ni je bilo tam. Ni je bilo v telovadnici. Pa še ena stvar je, že pol leta hodi to, redno, kao, pa vedno več kilma. Aha, torej vi pač sumite, da ona ne hodi tja, kamor bi dejansko mogla hoditi. Ne da je sumim, sigurno sem, ker ni bilo tam. Ob tem pa ima telesna teža se je veča. Debela je vedno bolj, ja. Zdaj tak iz prve roke, pa to zdaj nujno ni opis dejanskega stanja. A, ali ima probleme s ščitnico, ali pa hodi jest namest, da hodite lovaditi. A tak, lepo mi je se odvalilo srca, hvala vam, hvala. Ja, nikaj. Ja, zanimivo, ne, to so ja, te izkušnje. Ker človek tisto, kar najmanj pomisli, je lahko, ne? Ja, se verjetno se kak C ali pa D tudi porajalo, no, kot možnost, ne? Ba, ne vem, mislim, imam kar dober občutek za te stvari. Hvala lepa, da nasledeš ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.